Umetnost v krizi je rešilna bilka. Popelje nas v tiste svetove, ki so nam v krizi nedosegljivi. Umetnost v krizi je predvsem priložnost za spremembo konceptov, ki so bili mogoče udobni predolg časa nazaj. Ko pa nastane kriza in se je potrebno prilagoditi, pa se je teh starih konceptov čisto iz preživetvenih razlogov potrebno znebiti. V krizi pomeni umetnicam in umetnikom, kot tudi njihovim odjemalcem, način duhovnega preživetja. Umetnost v krizi je kljub temu, da je umetnost pregovorno nora, nekaj, kar nam omogoča ohranjati pamet, človeškost duha. Umetnost v krizi je prostor, kjer večnost ni izgubljena. Prostor zaščite je edine resnične lastnine človeka, možnosti izraza njegovega duha. Resničnost do naših predstav ni pretirano spoštljiva. Veliki zgodovinski dogodki pač vplivajo na naše usode in na to nimamo vpliva. Na kar pa imamo vpliv je pa, kako bomo te dogodke nekoč razumeli. Recimo ta pandemija bo postala, bo razumljena kot en naključje, en težka stvar, ki nas je doletela. Ali jo bomo znali razumeti kot delene širše zgodbe v odnosu človeka z naravo, v prepletenosti in vzajemnosti človeških in družbenih in naravnih sistemov in procesov. To bo odvisno tudi od umetniškega izraza, kam se zazre duševnost umetnika v izolaciji. Velikokrat smo že slišali, da je fikcija resničnejša od resničnosti. In to verjetno prav zaradi tega, ker ljudje s pomočjo fikcije lahko gledamo resničnost skozi neka očala, ki ne bolijo. Če se ti neke stvari dogajajo v resničnosti, te to na tak ali drugačen način prizadene. Če pa ti stvari, ki jih poznaš v resničnosti, vidiš skozi literaturo, je kot bi si dal neko tako kopreno, neko prosojnico, ki ti omili vse te ostre robove in lažje te zadeve sprejmeš in jih mogoče tudi na nek način zaradi tega, ker nimaš tega čustvenega zidu, bolje razumeš. Posameznik se nahaja v distopiji vedno, ko nima dostopa do lastnega življenja. Govorimo o meri in obliki razdalje, ki ga ločuje od vizije življenja, ki bi se mu zdelo vredno in smiselno. Če je ta razdalja prevelika, če je nepremostljiva, je posameznik v distopiji. Zgodovina človeštva je zgodovina kriz, ki so družbe spremenile bodisi na slabše, bodisi na bolje. Umetnost se rojeva iz razpok, iz situacij, ko se zelo močno zatresejo
koordinate. Umetnost na nek način je nek človeški pojav, zaradi katerega lahko v kakršnih koli pogojih življenja odsevamo drug drugega in na ta način ostajamo skupaj. Stanje permanentne izolacije je za človeka nevzdržno, brez literature pa bi bilo nemogoče. Mnogo prej kot umetnost bo svet spremenil kak virus oziroma bakterije, tako kot je bilo to v primeru kuge. Umetnost nima te moči, da bi abruptno spremenila svet tako kot recimo naravne katastrofe oziroma politične in družbene spremembe. Je pa moč umetnosti v tem, da lahko predhodno, zelo natančno in senzitivno razbere situacije in tudi napove dogodke. In da potem lahko post festum potegne na plano tiste povezave, izkušnje, občutja, dogodke, ki ne mara za pogled večine ostajajo zastrti. In hkrati lahko umetnost katastrofe in z njimi povezane krize postavi tudi v širši kontekst. Seveda se položaj umetnikov z takimi krizami vedno vsaj trenutno spreminja, čeprav spet kot imunolog mogoče vidim te napovedi velikih sprememb precej pretirane, ker sem skoraj prepričan, da to ni neka globalna sprememba življenja, ampak je samo neka motnja, ki jo čez dve leti niti ne bomo več se dobro spominjali. Figura konca ima zelo različne, včasih tudi popolnoma nasprotne konotacije, od katastrofičnih, kataklizmičnih do neke vrste happy enda. In recimo, če se spomnimo na obdobje po padcu berlinskega zidu, ko je Francis Fukuyama lansiral tisto znamenito tezo o koncu zgodovine, je imela ta teza vse elemente happy enda, torej kapitalistična liberalna demokracija kot najvišja možna oblika človeštva, ki konc koncev nima v sebi več nobenih protislovij. Dejansko pa se mi zdi, da zdaj že kar nekaj desetletij živimo ujeti v precepu neke dvojne logike konca. In da marsikatera distopija, marsikatera apokaliptična vizija sveta ne izhaja enostavno iz tega, da se bo nekaj zgodilo in se bo svet končal, ampak prej iz tega, da se pa nekatere stvari nočejo in nočejo končati. In da nas bo prav to pokončalo, ta nemožnost konca. Apokalipse včasih tudi obupan poskus zamisliti konec tega, tako da si pa zamislimo konec vsega. In v tem smislu se mi zdi, da v bistvu ne živimo po koncu sveta, ampak prej nekje v samem tem koncu zataknjeni v sam ta konec, ki pa se sam ne konča in se noče končati. Thank you.